Danes v novicah med drugim. Odprtje prenovljenega železnega mostu v Brežicah. Lokvičani so vaščanu naredili hišo. Praznik topliškega jabolka. Lep pozdrav! Občina Brežice je v zadnjih letih v dveh etapah obnavljala preko 100 let star železni most, ki je svojo prvo otvoritev dočakal avgusta leta 1906. Prvič je bil obnovljen 1937, bil ob koncu druge svetovne vojne skoraj razstreljen, ob osamosvojitvi Slovenije pa ponovno obnovljen. Zaradi dotrajanosti je bil od leta 2016 in vse do minule sobote zaprt. Sanacija železnega mostu v Brežicah je obsegala obnovo železnih mostov čez Savo in Krko ter umestnega prostora. Gre za most, ki ima več kot 100 let železni, ki je tudi tehnični spomenik. Tega smo se lotili kot popolnoma prenova in seveda ga tudi popolnoma prenovili. Je bilo potrebno izjemno zahtevno, saj je bilo potrebno cel most prevzdigniti na nek način in pa zamenjati vso nosilno konstrukcijo, zamenjati je bilo treba tudi nosilne plošče. Vrednost celotne investicije je znašala 2,5 milijona evrov, celotno investicijo pa je pokrila občina Brežice. Še naprej ostane promet za osebna vozila enosmeren in pa za pešce in pa kolesarje dvosmerno. Bo pa ta most seveda navezan tudi na bodočo kolesarsko pot, kar se tiče predvsem od Brežic do Krške vasi, kar pomeni seveda, da bo tudi z turističnega vidika ta most izjemno pomemben za razvoj turizma, kolesarja in pa zdravega načina življenja. Obnovljenega mostu so se razveselili tudi tamkajšnji krajani, ki imajo v neposredni bližini kar tri glavne brežiške vedute, poleg mostu še grad in vodovodni stolp. Celo življenje nam predstavlja ta most in ljudje so zelo težko čakali, da se to odpre. Tudi nekako ta cestna povezava je bila zelo ustaljena, ne? In v teh zadnjih letih pa to kolesarstvo, ki se je razvilo, ker v bistvu je ta most tudi tak prijazen, imaš res lahko kaj počneš na tem mostu. No? Pomena mostu se spominjajo tudi nekoliko starejši obiskovalci iz bližnje okolice. Seveda ta most je bil povezava krajncev in štajercev, oziroma štajercev in krajncev za semišče, za trgovine, za vse ostale stvari, tako da je dejansko zgodovinska zadeva in dobro, da so ga obnovili. Otvoritve mostu so se udeležili številni občani, pri slavnostni otvoritvi pa sta, poleg župana in predsednice krajevne skupnosti, med drugimi sodelovala tudi predsednik državnega zbora Igor Zorčič in okoljski minister Andrej Vizjak. V naslednjem prispevku pa se selimo v Belo krajino, kjer so vaščani Lokvice dokazali, da pomoč sočloveku v stiski še ni zamrla. Združili so se namreč v solidarnostni akciji, so vaščanu v mesecu dni postavili hišo in mu včeraj predali ključe. V Gornji Lokvici 27 stoji nova hiša, opremljena od temeljev do strehe. S pomočjo donatorjev so jo postavili vaščani, saj niso več prenesli pogleda na razmere, v katerih je živel njihov sokrajan. Ta možakar tako dober za vas in za okolico širšo, ampak je živel v nemogočih pogojih. To je bila hiša, ki je bila stara mogoče tudi 200 let, še zgrajena, še z plevami in, bom rekel, zemljo, kamnita, brez WC-ja, brez kopalnice. Sočutje do sočloveka je v današnji potrošniški družbi očitno še prisotno. Zima je bila, zeblo nas je, pogovarjamo se, rekel, zdaj gremo domov na toplo, on je prišel iz terena na mrzlo, to je bila ona pika na i, smo se odločili, da zdaj pa treba res nekaj ukrenti. 54 zunanjih in 22 domačih sponzorjev je stopilo skupaj in v slabem mesecu dni postavilo hiško, topel dom za Andreja. Od projektnega biroja Siročič do kuhinje iz semiškega Dan Kihna. Vse je bilo tu, kaj mi govorimo, gratis. Nič ni bilo, vse je bilo zastonj. Ljudem, ki so prepeljali pesek ali podobno, nismo mogli reči niti hvala. Skipal je in šel. Kajti njihov sovaščan Andrej Fir si zasluži bivanje v toplem in prijetnem domu, v takšnem, kot je tudi sam. Fant je tak prijeten, Andrej,
vsakemu tudi pomaga in zaradi tega so vsi vaščani prišli, da smo pomagali, da si to hiško tako naredil. Res je lepa. Še lepše pa je videti, da znajo vaščani stopiti skupaj. Kaj bi rekel, se mi so zapala. Pak, ja sem srečen. Celotna zgodba pa ima globlji pomen. Da se vidi, da se da, če se hoče. Nič ni prepreke, v življenju se vse da, samo če se hoče. In Lokvičani so lep primer. Upajmo, da bo njihovemu zgledu sledil še kdo. V Dolenjskih Toplicah pa so ponosni na nov prostor, ki bo na enem mestu združil lokalne ponudnike in prispeval k bogatejši turistični ponudbi. Celovito so namreč obnovili Sitarjevo hišo, ki so jo za javnost odprli v sklopu praznika Topliškega jabolka. V njej ima z današnjim dnem prostore tudi turistično-informacijski center. Občani so z novo podobo stavbe zadovoljni, starejši še pomnijo njeno zgodovino. Vem, da je bila ena Anica Sitarjeva, ki je bila zelo dobra kuharca in je imela tudi tečaje kuharske in jaz sem hodila na ta tečaj. Prostor, namenjen turizmu, športu, kulinaričnim doživetjem in kulturi, bo okrepil ponudbo kraja in prispeval k njegovi lepši podobi, poudarja vodja Tica Polona Vrtar. Novo delovno mesto oziroma novi delovni prostori, predvsem pa prostori, ki bodo pač informatori, tudi torej tistim, ki delamo v Ticu, nekako omogočili, da bomo s turisti, z obiskovalci bili bolj v stiku, da jim bomo lažje predstavili našo lokalno ponudbo. Tako domačih dobrot, kot obrti, storitev in doživeti. S Ticem sodelujeta tudi lokalna čebelar in sadjar. Tudi noter smo dali neke svoje izdelke, ki bojo bili, bom rekel, v tistem času, ko mi tukaj ne bomo, v sobotah načeloma so te kmečke tržnice, da lahko tudi, bom rekel, stranke, ki pridejo, vidijo gostje ali kakorkoli, vidijo tam in potem nas poiščejo na domačem naslovu. To je ena možnost, da se še dodatno predstaviš. Mi smo za to, da se vedno predstavlja naše produkte, zelo se trudimo, da nekaj imamo za ponuditi in najlepše je, če se ljudje tudi odzovejo. V sklopu obnove kulturnega spomenika, ki je v lasti občine več kot 20 let, je tudi prostor za izvedbo pokušin in delavnic. Dve leti je potekala obnova, vrednost investicije je približno 500 000 evrov, s tem, da gre v glavno za občinski denar in pa nekaj smo dobili tudi na razpisu LAS Stik. Približno 150 tisočakov. Sicer pa je z odprtjem Sitarjeve hiše sovpadal praznik Topliškega jabolka. V novi stavbi so za pogostitev poskrbele članice Društva podeželskih žena. Jabočne jedi so, pravi, so jabočne pite, jabočni kolač, jabočna šežana, pečena jabolka, pa jabočni zavitki, jabočna potica. Pripravili so tudi ocenjevanje 28 jabočnih zavitkov. Več o dogodku, v katerem so bila v ospredju jabolka in tokrat tudi Sitarjeva hiša, pa pripravljamo v jutrišnjem Dolenjskem obzorniku. In ko smo že pri hrani, prehranska varnost spada poleg vojaške in energetske med tri najpomembnejše varnosti. Pri tem je ključna samooskrbnost. Kako samooskrbna je Slovenija, so se spraševali na dvodnevni konferenci Hrana, prehrana, zdravje ob 41. svetovnem dnevu hrane na Sevnem. Letošnja konferenca je potekala pod sloganom Boljša proizvodnja, boljša prehrana, boljše okolje in boljše življenje. Dogodek so s skupnimi močmi pripravili Evropski center za mir in razvoj, Evropska mreža deklaracije za hrano, tehnologijo, prehrano in zdravje ter Grm Novo mesto, Center biotehnike in turizma. Ključni moto konference je, kako pridelati zdravo, lokalno, kakovostno prehrano, kako ustvarjati sezonskost in podobne vsebine. Ker so ob letošnjem svetovnem dnevu še posebej izpostavili sadje in zelenjavo, je na okrogli mizi beseda tekla o tem, kaj je potrebno storiti, da bi bili samooskrbni. In seveda, da bi to hrano, ki prihaja iz tega dela, iz sadja in zelenjave, pridelali na tak način, da jo bomo zlahka predelali, zaužili in jo čim manj zavrgli. To sta panogi, ki sta zelo odvisni tudi od teh vplivov, tako okolja, kakor tudi nihanja cen, zato je potrebno strateško dolgoročno vlaganje v ti dve panogi in kot vemo je tudi
z vidika zdrave prehrane več zelenjave in sadja v našem jedilniku nekaj, na kar bomo zagotovo stavili v prihodnih letih. Če pri sadju in zelenjavi nismo samo oskrbni, pa pridelamo v Sloveniji bistveno več mleka, kot ga porabimo. Več kot potrebujemo, imamo tudi perutninskega in govejega mesa. Slabše je pri žitih, še dodaja Bogovič. 15. oktobra pa obeležujemo Svetovni dan kmetic. Del redne dejavnosti Zveze kmetic Slovenije so tudi vsakoletna delovno-izobraževalna srečanja. Tokrat so se članice Zveze zbrale na Otočcu. Ker je oktober svetovni mesec boja proti raku dojk, Združenje Evropa Dona pa je 15. oktober razglasilo za dan zdravih dojk, so tridnevno srečanje tokrat posvetile predvsem osveščanju o najpogostejši obliki raka pri ženskah. Če je zdravje v družini, potem pride in delo in veselje in žalost in vse. Če pa zdravje ni, je pa to težava in potem ni veselja, žalosti veliko in to potem ni napredka. Na poučnih predavanjih so tokrat podrobneje spoznavale tudi najpogostejšo obliko raka pri moških. Boljše je poskrbiti prej za zdravje, sploh pri takih stvareh, ki se dajo ozdraviti in nekako lažje potem naprej delati v družinah, kajti družina je le celica in jaz mislim, da je tukaj treba najprej poskrbeti za zdravje. Potem, ko je Zveza kmetic priznani za najkmetico lanskega in letošnjega leta podelila že sredi septembra, sta nosilki naziva ob mednarodnem prazniku kmetic zdaj prejeli še zaslužene nagrade. Seveda se je ta naziv se vse bolj poglobila v našo družino, v našo familijo. Če dalje več imamo obiskov, klicev in čestitk iz cele Slovenije. Ker dela na kmetiji nikoli ne zmanjka, se jima bo oddih gotovo prilegel. Najdemo čas, najdemo. Vse že toliko znamo organizirati. S tam mladen gredo on, mi poštemamo žvena in vse. Ko pa medva gremo pa on, tistrdeja. Se najde čas, če se sloga v družin, se vse najde. Zdravstvenim temam in uravnoteženi prehrani posvečeno srečanje so članice Zveze med drugim izkoristile tudi za ogled še vedno bujnega grajskega vrta ob Otoškem hotelu. V naši družbi o smrti ne radi govorimo, sploh če gre za umrle otroke. Med žalujočimi so tudi starši, ki objokujejo zarodek, plod in mrtvorojenega otroka. Zato v društvu Solzice obeležujejo 15. oktober, mednarodni dan otrok, ki so umrli med nosečnostjo ali kmalu po rojstvu. V društvu Solzice pomagajo družinam, ki so se soočile z izgubo otroka. V 15 letih so v večjih mestih, tudi v Srebrničah pri Novem mestu, uredili spominske parke oziroma pokopališča za te otroke. Vsako leto se zbere množica žalujočih staršev, sorodnikov in prijateljev. To je dan, ko spomin zaživi, ko ob glasbi in sočutni besedi spustijo balone na drugo stran neba do njihovih otrok. Natalijo Gortan iz Koprivnice je v društvo privedla izguba sinka v 7. mesecu nosečnosti zaradi nepravilnosti v razvoju. Čeprav še zaboli, tišči in se nam zdi, da vsak vdih bolečine in vsak izdih nemega krika, smo ponosni in hvaležni, da smo starši otrok, ki jih fizično ni med nami. Navzoče starše je nagovorila tudi njena hčerka Larisa. Zato danes, na ta dan, ne žalujte, prosimo vas, temveč praznujte dan, ko se bomo ponovno srečali. Tu smo, na drugi strani Tančice. In vedite, da vas ljubimo skozi večnost. Žalovanje je veliko več kot zgolj to, je priložnost, ko začnemo osebnostno rasti, še poudarjajo v društvu. Brez žalosti ne bi poznali niti radosti. Ostanite zdravi in v naši družbi. Lep pozdrav!